Dramsko besedilo Kazimir in Karolina je von Horvat napisal leta 1932, v času rojstva fašizma in pomankanja dobrin. Kljub temu tudi danes nagovarja občinstvo na zelo aktualen in sodoben način. V krizi se namreč pokažejo pravi obrazi in dejstva. Predstava se začne s prepirom med Karolino in Kazimirjem, ki je pravkar izgubil službo šoferja, ali bo sta ostala skupaj ali se razšla. Nezmožnost komunikacije med njima je metafora za vso predstavo. Von Horvat je mojster v raziskovanju malega človeka, v poznavanju človeške narave in družbenih mehanizmov, ki se ne spreminjajo. Režiser Edward Miller pa meni še, da je Kazimir in Karolina predstava namenjena mladim. Ker mladi najbolj vejo pravzaprav, v kaj bežijo pravzaprav, ne? Kje se umikajo ključnim vprašanjem, ki stojijo pred njimi. Ne? In to vidimo. Jaz sem šokiran, da ne vidim ljudi na cesti, ki protestirajo proti kršenju najbolj osnovnih pravic. Zelo, zelo naivno, zelo, zelo neodgovorno ravnanje, posebno mladih, tudi za svoje študentske pravice, proti tem neumnem bolonskem sistemu, ki bi se morali tudi upreti. In marsikatere stvari ne vidim upora, enostavno ne vidim upora, to je največji problem. Ja, dejstvo je, da je tekst pisan za en tak mlajši ansambl, tudi režiserjev koncept je, mislim, da igral na to noto v bistvu. In jaz sem zelo vesel tega. Jaz moram reči, da sem obkrožen svojo generacijo, ali pa starejši, mlajši, kakšno leto, kdo, ampak vsi smo tu nekje. In to jaz mislim, da prinaša, oziroma vem, no, lahko trdim, da prinaša eno drugačno energijo. Nezmožnost komunikacije med ljudmi nadomeščajo omame vseh vrst, zato je predstava z glasno glasbo, drogiranjem in nasilnimi odnosi ves čas tudi fizično zelo dinamična. Zelo na visoko potenco je ta dinamika, ampak moram reči, da me predstava sploh nekako ne utrudi, utrudile so me vaje, ker je bilo treba pridobivati to kondicijo, ampak v bistvu mi pa vse to za vlogo pomaga, da je vsa taka metuljčka sta vsa taka razpršena, nagajiva, plešoča. Mislim, da je danes, ja, se beremo po ta množični pretep, ki se zgodi v predstavi. Nedolgo nazaj smo imeli, ne, smrtni zid v Mariboru med pretepom. Mislim, pa ne samo v Mariboru, no, konstantno se to po Črni kroniki. Mislim, da je to popolnoma aktualno še zmeraj, na žalost. Vrčki na tleh simbolizirajo padle ljudi, ki se osvobodijo le, ko odpovejo vse zavore, v alkoholni ali kakšni drugi omami, za gledalca pa je hoja med njimi videti pravi izziv. Zvajo. Precej hitro, oziroma takoj, ko sem bili na odru, pa že prej, ko smo v teh vadnicah, so v bistvu ti kozarci bili na voljo in smo se igrali. Ampak v bistvu precej hitro osvojiš to, no. Če ni ravno nekih ful akrobacij, nekako organsko postane, ni treba ful časa temu posvečati. Dramaturginja Žanina Mirčevska je o drami zapisala, da ni le socialni ljudski komad ali romantična melodrama, ampak precizna slika, ki na preprost način spregovori o izzivih, ki jih prinaša osebna ali družbena kriza.